Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Pripravljamo se na 50. jubilejno Zlato lisico, ki pa žal ne bo v Mariboru, ampak Kranjski gori. No, na ta športni dogodek se pripravlja tudi, lahko rečem, legendarno mariborsko športno društvo Martin, ki se je lani, kot se morda spomnite, tudi množično in vidno udeležilo poletov v Planici. Tudi takrat sem obiskal njihovo generalko, zdaj pa sem izvedel, da pripravljajo generalko tudi za Zlato lisico v Kranjski gori. Smo tukaj pod Pohorjem v izteku snežnega stadiona in meni je vodja športnega društva Martin Ruda. Ruda, dober dan. Dober dan, čude, nekaj morate vedeti, tuči se lisica, seli v Kranjsko goro je naša. Ne? Naša štajerska beseda se more tudi na Gorenjskem čut, nekaj, to je prvo. To je prvo. Drugo pa, čude, to je športna predita. Mi ne zaupamo Gorenco, veš kak je Gorenci? Gorenci že zjutraj zobe šnopsom sploh, ne? In bolj ko prije na preditev, A je že fajn, B, pa z nobenim to ne deli, ne? Ker vsi skriva, to te flaše. Tako da, jaz moram tu apelirati tudi na naše člane, to je šport. To je šport, to je neka kultura, čuješ, to je, zdaj, ko imamo mi tako dobro tekmovalko, moramo še posebej pokazati, da smo šport, narod, čujete, najlažje se tam napiti. Pa da trije vlačijo enega po totem snegu, pa oni po kozlam, pa to, pa to ja nikam ne vodi. Čujete, bloški smučari. To je bilo preživetje Slovencev. Oni so si izmislili to, kaj so imeli na tacah, da so lahko spizli medvedom, pardon, na izrazu, pa neko hrano zrihtali pa vodo. To treba tako gledati, ne? Skijali smo se prej, ko hodili Slovenci, ne? Pusti zdaj skoke. Nami skoke omenja, skoke na Rožan sem prinesel. To ti smučari, pa to se spuščalo dol z planin. To bi drugač bilo odrezano, ne? Zato imamo zdaj mi vaje, no? No, pa te pa kar dajte, jaz bom samo prisosoval te vaše generalke Ruda, da ne bo moto. Ruda na vrhu, imamo pretekmovalka, je. Iz Maribora naša, je. Na toči. Am škropcom. Če je Mariborčanka, veliki špricer, ne, za našo. A za pretekmovalko tudi? Da, če je Mariborčanka, daj veliki špricer, ne. Zadi pa že imamo maš borovnice, ker je druga tudi Mariborčanka, pa da ne zdaj nam lape zmrzne od špricera, če ima minus 8. Veš, kaj ti hočem reči, ne? Te veni roki veliki špricer, drugi pa borovnička, kaj? Pa kaj si nor, veliki špricer zek, samo veš, da mora biti leva v žepu, da smo frajeri, kaj si smešan ti? Veliki špricer zek, samo pamenjava, tako je ta sa borovničke, druga pretemkovalka. Ruda, koliko ima ti namaze, številko? Tak. Zdaj pa bilo kdo, ko omeni Tino Maze, pa dupli šnups, ne? Ker si omenil duplega, ne? Kaj, ker sem rekel Tina Maze? Tak, zdaj pa gremo po deblaj. Zdaj pa že dvojna, ker bilo kdo omeni, to je spoštovanja, ne? Pa že dvojni, ne? Kdo ima številko ena? Marija Höfleriš. 12 velikih pirov. Gremo, Nemka, ne? Dragi dame in gospodje, torej, ko slišite, to bo tika... Kaj, kakaj španka? Da se še pozabite. Po moje, ne? Ja, kak mu pa te dva daj vmes, zdaj sem grijo, ker... Ne, no, zdaj se pozabite, resnica ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi. Ne, zdaj to bo na vozi, ne, ko smo pile zeksali.